mariborski gasilci dobili novo terensko vozilo. V Mariboru številni delavci trepetajo za svoje delovna mesta. Ptujska bolnišnica ima kljub sanaciji veliko izgubo. Pozdravljeni. Nekdani mariborski podžupan Andrej Verlič je s 1. aprilom postal poveljnik civilne zaščite v Mariboru. Na to mesto ga je le dan po sprejetju mestnega proračuna, za katerega je glasoval tudi Verlič, imenoval župan Andrej Fištrevec. V oči pa bode tudi dejstvo, da je Verlič osumljen sprejemanja daril v zameno za prirejanje razpisa pri prenovi mariborskega zdravstvenega doma in je torej osumljenec v kazenskem postopku. Mariborskemu županu Fištrevcu se ne zdi nič nenavadnega, da je Andreja Verliča, sicer nekdanjega Kanglerjevega podžupana, za novega regijskega poveljnika civilne zaščite imenoval tik po sprejetju proračuna, za katerega je glasoval tudi Verlič. Je šlo za dejansko dogovor, za to, da je gospod Verlič podprl proračun? Ne šlo za to. Fištrevca ne moti niti to, da je Verlič osumljen jemanje daril v zameno za prirejanje razpisa pri prenovi mariborskega zdravstvenega doma in da se zoper njega vodi kazenski postopek. Če hočete najti nekomu greh, potem boste pri vsakemu našli greh. Ne? Če začnete pri sebi, veste, ne? Če začnete pri meni, pri komerkoli. Ne? Tak da, v kazenskem postopku nisem. Se pravim, kazenski postopek, če bo pokazal krivdo, ne, potem je normalno, da javni službenec ne more biti naprej javni službenec oziroma ne more voditi tega, ne more voditi civilne zaščite. Ali se vam zdi primerno, da so ljudje, ki so v kazenskem postopku imenovani na pomembna mesta? Ne. Imam občutek ali pa moje mnenje je, da neki odzadi mora biti. Niti v stanjah. Zakaj pa ne? Zato, ker je v kazenskem postopku. Fištrevec naj bi pri izbiri novega poveljnika civilne zaščite le upošteval mnenje dosedanjega dolgoletnega mariborskega poveljnika, za katerega, mimo grede, Verlič ni bil prva izbira. Sem jaz kot prvi predlog imel v mislih mojega dosedanjega namestnika, to je gospod Janez Keček, ki je direktor poklicnih gasilcev. Vendar je gospod Keček tudi v staležu. In Verlič s Fištrovcem se je menda sestal le na kratko. Šlo je z to, ali pristavam na imenovanje in pristal sem, to je bilo par dni nazaj, znamo točno povedati, zdaj moral koledar pogledati. To je bilo prej sprejetje proračuna. Funkcijo je Verlič prevzel s 1. aprilom in dokler kazenski postopek zoper njega ni končan, ga lahko tako, kot ga je imenoval, s položaja razreši le župan. Zdaj pa na Ptuj, kjer je popoldne zasedel svet za voda tamkajšnje splošne bolnišnice. Članom sveta se je najprej predstavil novi direktor bolnišnice, ki jo zaznamujeta velika finančna in kadrovska stiska. Po več kot 2 letih vedejevstva je ptujska bolnišnica končno dobila direktorja, pediatra Andreja Levaniča, ki je v bolnišnici zaposlen 20 let. Novo vodstvo je člane sveta zavoda seznanilo z rezultatom lanskega poslovanja, več kot 2 milijonoma evrov izgube. Ta trenutek se nahajamo na nezavidljivem prvem mestu med tako imenovanimi dolžniki oziroma bi rekel ustanovami, v katerih je presežek odhodkov nad prihodki seveda zelo visok. To tem trenutku dosega za leto 2013 okrog 10%. Polovico izgube je bolnišnica pridelala s poslovanjem. Preostanek je izplačilo 3/4 plačnih nesorazmeri in kazen, ki jo je naložila davčna inšpekcija zaradi nepravilnega izplačevanja plač samostojnim podjetnikom. Bolnišnica je že leta kadrovsko podhranjena. Trenutno je zaposlenih 40 zdravnikov, potrebovali bi jih še 20. Potrebno bo delovati na večjih nivojih, poiskati na prvem mestu notranje rezerve, ki jih po moji oceni nekaj še je, predvsem v tudi kvaliteti dela, tudi v kvaliteti kodiranja, kjer smo zaspali. Na drugi strani bo potrebno že enkrat doreči, na kak način bodo Slovenije bolnišnice poslovale, da bodo pogoji za vse primerljivi, enaki. Letošnji finančni načrt in ukrepe za izboljšanje poslovanja bolnišnice pa bodo predstavili na prihodnji seji sredi aprila. Čeprav je vlada podravskim podjetjem obljubila pomoč, pa ne kaže, da se gospodarske razmere izboljšujejo. Prav nasprotno, v težavah je kar nekaj nekoč zelo uspešnih podjetij. Potem, ko bo v stečaju končal fototabor, podobna usoda najverjetneje čaka tudi Kristal iz Selnice ob Dravi, mariborski Vinak in Pinus iz Rač. Po najbolj črnih napovedih bi brez dela ostalo več kot 250 ljudi.
110 delavcev družbe Kristal TG iz Selnice ob Dravi je še vedno v negotovosti. Že 9 mesecev ne prejemajo prispevkov, plače zamujajo. Upravi so dali čas do petka. Sindikat v družbi napovedal stavko, ki bi se naj zgodila z 10. aprilom, kolikor pač ne bojo poravnane njihove zahteve. Težave se nadaljujejo tudi v Raškem Pinusu. Predsednik uprave Marko Klemenčič je še februarja takole pred našo kamero obljubljal posle za ameriško družbo. Pogodba je prišla podpisana takoj po novem letu. Američani so že prišli si pogledati našo proizvodnjo, to je bilo pred 14 dnevi, šli so čez celo tovarno, so bili zelo zadovoljni. Obljube, da bo 80 delavcev januarske plače prejelo do 15. marca, ni izpolnil. Še danes niso dobili izplačila januarske plače v celoti, obljubila se baje do konca tega tedna. Težave pa se stopnjujejo tudi v nekdaj uglednem vinarju Vinagu. Od junija letos je v postopku prisilne poravnave, v tem času se je število zaposlenih z 60 zmanjšalo na 26, plače zamujajo. Imajo obljubljeno izplačilo plače za petek 4. april in rekli so, da bojo pač do tega datuma počakali. Kaj bojo potem naredili, kolikor se to ne zgodi, bomo videli. V stečaju pa bosta zagotovo pristali družbi Print Division in Fototabor v lasti podjetnika Zorana Markoviča. Z bankami se niso uspeli dogovoriti o reprogramu skoraj 13 milijonov evrov visokega kredita. Precej nespametna pa je bila tudi investicija v nepremičnino v pekarne Košaki, priznava podjetnik. Na cesti bo končalo 50 ljudi. Zdaj pa k drugim domačim novicam. Mariborski kriminalisti so kazensko ovadili 4 nekdanje delavce javne agencije. Z nepremičninskimi posli naj bi si v sostorilstvu pridobili za skoraj 90 tisoč evrov protipravne premoženske koristi. Poglejmo še preostale novice. Državni zbor je v nadaljevanju marčne seje po skrajšenem postopku obravnaval predlog novele zakona o postopnem zapiranju rudnika Trbovlje-Hrastnik, s katero se podaljšuje zapiranje rudnika z konca leta 2015 na konec leta 2018. Hkrati naj bi rudniku za leto zagotovili dodatne 4 milijone evrov. Predlogu novele ne nasprotuje nobena poslanska skupina. Poslanska skupina SDS pa zaradi zaposlitve nekdanjega namestnika predsednika Komisije za preprečevanje korupcije Roka Praprotnika v Novi Ljubljanski banki zahteva sklic izredne seje državnega zbora. Na njej bi obravnavali politiko zaposlovanja v podjetjih v večinski lasti države ter problem sistemske korupcije. Praprotnik se je v NLB zaposlil s 1. aprilom in sicer na mestu direktorja Centra za skladnost poslovanja. Slovenska odškodninska družba je danes objavila vabilo k oddaji izjave o interesu za morebitni nakup večinskega deleža v največjem slovenskem telekomunikacijskem operaterju Telekom Slovenije. Rok za oddajo izjave o interesu je 23. april. Prodaja se dobrih 75% deleža osnovnega kapitala Telekoma Slovenije. Zanimanje za nakup naj bi bilo veliko. V medijih se med najverjetnejšimi možnimi interesenti omenja nemški Deutsche Telekom, ki naj bi bil zanj pripravljen odšteti 700 milijonov evrov. Trenutna tržna kapitalizacija Telekoma na Ljubljanski borzi znaša 876 milijonov evrov. Poskus poravnave med kardinalom Francem Rodetom ter Delom in novinarjem Dejanom Karbo ni uspel. Rode zahteva opravičilo, umik izjav in 30 tisoč evrov odškodnine. Razlog je pisanje Dela o njegovem domnevnem očetovstvu. Časnik je namreč leta 2012 objavil zgodbo o Rodetovem intimnem razmerju s Tanjo Bredo Štelcer, ki je nato v Nemčiji rodila sina. Rode zanikal, da bi bil prelomil celibat in izrazil pripravljenost na test očetovstva. Analiza je pokazala, da ni oče Petra Štilcerja. 12. aprila se bo na ulici Gorkega v Mariboru po nekaj tednih zamude le odprla prva romska restauracija v Sloveniji in tudi Evropski uniji. Čeprav je umestitev restauracije na spomeniško zaščiteno območje sprva dvigala veliko prahu, pa je stavba, ki je bila potrebna temeljite prenove, zdaj pripravljena. V podjetju, s katerim spodbujajo vključevanje Romov v družbo, bo delo dobilo 14 ljudi. Projekt delno financira Evropska unija.
V Dornavi pa gradijo nov kulturni center. Na 1300 kvadratnih metrih bo velika dvorana s 380 sedeži, manjša dvorana za predavanja in druženje občanov, nekaj poslovnih prostorov, gostinski lokal in lekarna. Gre za energetsko učinkovito stavbo, skupaj z bližnjimi javnimi objekti, pa načrtujejo tudi priključitev na skupno kotlovnico, kjer se bodo ogrevali z biomaso. Vrednost naložbe je skoraj 2 milijona evrov. Na regionalnih razvojnih programih smo uspeli to pridobiti sredstva iz Evrope, tako da 85% financira Evropa, ostalo pade na občino. Od tega deleža našega, od 15%, je še dobrih 10% iz drugih virov, tako da občina dejansko zagotavlja davek in pa okrog 5-6% oziroma mogoče nekaj manj za to dvorano, ki jo gradimo. V mariborski kadetnici so se danes spomnili generala Rudolfa Maistra, ki je leta 1918 zasedel Maribor in s tem preprečil priključitev Štajerske Avstriji. Na znanstvenem simpoziju, ki se ga je udeležila širša strokovna javnost, sta bila v ospredju vloga in pomen generala Maistra ter naše severne meje z slovensko vojaško zgodovino. Leto zaznamujemo dve pomembni obletnici, 140. obletnico Maistrovega rojstva in 80. obletnico njegove smrti. Današnji simpoziji so zato posvetili potovanju skozi slovensko vojaško zgodovino s poudarkom prav na dejanjih generala Rudolfa Maistra in borcev za severno mejo. Zagotovo je general Rudolf Maister najpomembnejši, najslavnejši general v slovenski vojaški zgodovini, saj ne nazadnje rezultati njegovega dela so vidni in občutni danes, a ne, ko imamo Maribor, spodnjo Štajersko v okviru Republike Slovenije. Tako tudi iz tega obdobja slovenska vojska črpa spodbudo za svoje delovanje danes. Ne nazadnje lahko imamo mariborski pešpolk, ki mu je poveljeval Maister za prvo slovensko vojsko. Vse je bil poveljevalni jezik, slovenski jezik, nosili so svoje oznake kot pripadniki borcev za severno mejo in pa Maistrove vojske, tako da so prvi zametki, a ne tukaj. General Maister pa danes ni navdih le vojakom, ampak tudi svojim potomcem. Za vnuka Boruta ni bil vojaški poveljnik, ampak le dedek, o katerem so mu pripovedovali. Bil je strog oče, pa mislim, da so takrat bili vsi očetje strogi. Očetje so bili takrat glave družine in ni bilo potrebno kaznovati otroke fizično, da je kaj dosegel. Dosegel je dovolj z besedo in otroci so ga ubogali. Za slovensko vojsko pa je pomembna tudi letošnja 10. obletnica priključitve naše države Zvezi NATO. Zagotovo je vključeno Slovenije v Severnoatlantsko zavezništvo zelo pozitivna stvar, saj ne nazadnje smo vpeti v širše globalno svetovno dogajanje in to je tista prednost. Pomembnim obletnicam se bo slovenska vojska poklonila tudi z brezplačnim koncertom Orkestra slovenske vojske, policije in garde prihodnjo sredo v dvorani Tabor. Ob svetovnem dnevu gledališča in mednarodni konferenci Mi odpustimo pa je pretekli teden v Mariboru gostovala danska gledališka igralka Julija Varli. Članica igralskega ansambla danskega gledališča Odin Teatre si že leta prizadeva za večje ozaveščanje v vlogi ženske in njenem prispevku v gledališki umetnosti. Brskalnik pod imenom Julia Varli izvrže britansko sufražetko. A tudi današnja Julia Varli z različnimi dejavnostmi omogoča igralkam, da so bolj slišane. Vse skupaj se je začelo leta 1986, ko je ena od igralk od Odin Teatreta zasnovala festival Magdalena. We decided that we wanted to continue and we started this network which we call the Magdalena project, which is now happening with events, festivals, workshops, performances all over the world. Varlijeva je zasnovala tudi festival Transit in časnik Open Page. Za oba pa zmeraj izbira teme, ki se dotikajo žensk v gledališki umetnosti. The fact that it has lasted so long, I think has to do with the fact that we concentrate on the craft, so on our profession as theater makers, as women also, but and so women conquering their space in theater and trying to make their own theater history, but what brings us together is the profession, so an exchange on the professional level. Ženske želijo ustvariti svoj gledališki izraz, razlaga Varlijeva. What is important is the difference of my experience from yours, the difference of my way of being from yours, but how with theater we can create a meeting point so we can connect. And that is something that I think
as women who work in theater, we have a responsibility to share that knowledge, that experience with other levels of society in the communities where we are present, so that this way of thinking can also invade other fields. Drugačnost pa nas bogati. Kakšno pa bi bilo gledališče brez ženske? Še šport. Po dveh finalnih tekmah državnega prvenstva v odbojki se naslov prvaki nasmiha odbojkaricam Novega Benbranika. Mariborčanke so tudi v drugo, a to pod v domači dvorani, s 3-1 premagale igralke kamniškega Kalcita. Tistim, ki so si ogledali tekmo, v dvorani Lukna jih je bilo več kot 500, zagotovo ni bilo žal, da so spomladanski večer preživeli v spodbujanju svoje ekipe. Spremljali so za slovenske razmere vrhunsko predstavo, v kateri sta obe ekipi blesteli v igri v polju. Mislim, da je bila današnja tekma najbolj kvalitetna od vseh tekm, kar smo jih letos odigrali z ekipo Kalcita, tako na naši kot na njihovi strani. Mislim, da se je zelo dobro odigralo v vseh elementih igre, zelo izenačeno, dobro se serviralo, sprejemalo, napadalo, se pravi ena kompletna igra je bila. Rezultat 3-1 nakazuje na določeno dominanco igralk v belo-rdečih dresih. A da so prišle do nje, so morali v trenutkih, ko so se odločile zmagovalke, izvleči iz težkih situacij. Lahko bi bilo tudi obratno in potem bi se po tekmi veselile Kamničanke. Sem ponosen, kako smo odigrali, da smo po prvem tekmi, ko smo izgubili, se vrnili in res pokazali, da smo pravi, da imajo punce prav karakter in da so na igrišču res dali vse, kar lahko in to me zelo veseli. Iza Mlakar je bila za odbojkarice v belo-modrih dresih nerešljiva uganka. Na drugi tekmi je bila ključna posameznica, saj je sama dosegla kar 37 točk. Mi smo se na Kamnik zelo dobro pripravile in mislim, da če mi udelamo v vseh elementih igre, kot je potrebno in tisto, kar se zmenimo, potem tudi lažje zmagamo. Danes na začetku nismo delali tisto, kar je bilo potrebno. Smo se malo še borile za neke pike, kontre, delali smo tudi svoje napake, ampak jaz mislim, da mi proti Kamniku lahko zmagamo, če ne delamo napak. V finalu se je učinek dolge sezone bolj negativno odražal na zmagovalkah slovenskega pokalnega tekmovanja in srednje evropske lige, kot pa na igralkah, ki so bile v teh dveh tekmovanjih druge. Da Kamničanke niso prave, je pokazalo že pol finale proti Formisu. Tretja in morda zadnja finalna tekma, državne prvakinje bodo tiste odbojkarice, ki bodo zmagali 3-krat, bo v soboto v Kamniku. Sledi pregled mednarodnih novic, poročamo o stavki pilotov v Nemčiji, tudi o iskanju malezijskega letala, najprej pa v Čile. Sever Čila je zvečer stresal silovit potres z močjo 8,2, ki je po zadnjih podatkih terjal tudi življenja. Po navedbah ameriškega seizmološkega centra je bilo središče potresa približno 89 km od obalnega mesta Iquique na globini 39 km. Nekatera območja obale so dosegli 2 metra visoki valovi, z območja poročajo o izpadih električne energije, požarih in plazovih. Oblasti so izdale opozorilo pred cunamijem, z obalnih območij pa so evakuirali več 10 000 ljudi. Piloti največjega nemškega letalskega prevoznika Lufthansa so uresničili grožnjo in o polnoči začeli 3-dnevno stavko, ki je že ohromila letalski promet. Povod za stavko je bila odločitev vodstva Lufthanse, da odpravi tako imenovane prehodne pokojnine, ki so pilotom doslej omogočale predčasno upokojitev. Poleg tega zahtevajo tudi zvišanje plač za 10%. Lufthansa je morala odpovedati večino svojih letov. Strani ne popuščata, zato hitre rešitve razpleta ni pričakovati. Iskanju malezijskega letala, ki je izginilo pred slabim mesecem dni, se je pridružila prva podmornica, britanska HMS Tireless. Skupina ladij in letal v slabih vremenskih razmerah nadaljuje iskanje, ki doslej še ni obrodilo nikakršnih sadov. Malezijske oblasti so posvarile, da morda nikoli ne bo znano, kaj se je zgodilo z letalom. Italijanska mornarica je po noči na varno prepeljala 730 migrantov, ki so potovali na krovu 2 prenatrpanih ladij. Na plovilih pred italijanskim otokom Lampedusa je bilo tudi 29 otrok. V Grčiji priprti migranti živijo v nečloveških pogojih, ki negativno vplivajo na njihovo zdravje, pa opozarja človekoljubna organizacija Zdravniki brez meja. Po navedbah organizacije, priprti migranti živijo v prenatrpanih prostorih, slabim prezračevanjem in ogrevanjem, ter s pomankanjem naravne svetlobe, kar negativno vpliva na njihovo zdravstveno stanje.
Zvočni posnetki papežev, ki segajo v leto 1884, bodo odslej javnosti na voljo v spletnem digitalnem arhivu. V okviru priprav na kanonizacijo papežev Janeza Pavla II. In Janeza 23. So digitalizirali približno 8000 posnetkov iz papeških arhivov. Vatikanski radio shranjuje unikatno dediščino posnetkov vse od svoje ustanovitve leta 1931, ima pa tudi starejše posnetke, med katerimi je enciklika Leona 13. Z naslovom Humanum Genus, ki jo je papež leta 1884 posnel na diktafon. Avstralsko vrhovno sodišče je priznalo obstoj tretjega nedoločnega spola, ki ni ne moški ali ženski. Sodišče je razsodilo, da nikogar ni mogoče prisiliti, da se v uradnih postopkih razglasi za moškega ali žensko. Nekatere osebe imajo tako zakonito pravico, da se opredelijo kot nedoločnega spola. Še pogled v nocojšnjo oddajo Tele M, ki jo pripravlja Ana Bučar. Ana, govorili boste o odkrivanju kriminala ter učinkovitosti tožilcev in policije. Tako je, v očeh javnosti so menedžerji s prevzemi eni največjih krivcev za propad gospodarskih družb, ki se zdaj upravičeno sprašujejo, ali bodo izgubili vso prigrabljeno premoženje ali pa so ga uspešno skrili v davčnih oazah. So odvetniki korak pred tožilci ali pa prihaja čas, ko svetih krav ne bo več. Tudi o tem bomo govorili po 8. uri, ko v goste prihajata prvi mož mariborskih tožilcev Drago Šketa in Robert Munda, vodja sektorja kriminalistične policije iz Mariborske policijske uprave. Bodite z nami. Ana, hvala. Kljub topli pomladi, na katera smučišča še vedno vabijo na smuko, tudi Rogla. Trenutno so vsak dan med 8. in 14. uro odprte proge Jasa, Košuta, Uniorček 1, Mašinžaga in Planja. Na Rogli se sicer letos ne morejo pohvaliti snegom bogato sezono. Zato so se odločili, da do nedelje smučarjem omogočijo nakup dnevne vozovnice za le 1 evro. In kakšno vreme bo v teh dneh, jutri bo v vzhodnih krajih dopoldne precej jasno, popoldne pa se bodo tudi tam oblačnost postopno zgostila. Drugod bo zmerno do pretežno oblačno, ponekod v hribovitih krajih zahodne Slovenije lahko pade kakšna kaplja dežja. V petek bo zmerno do pretežno oblačno, pozno popoldne in v noči na soboto se bodo pojavljale manjše krajevne padavine, deloma plohe. V soboto bo zmerno do pretežno oblačno, več oblačnosti bo v južni polovici Slovenije. Večinoma suho bo. 2. aprila ponavadi razkrijemo drobne prvoaprilske laži, včerajšnja vest o tem, da bo v Mariborskem mestnem parku zaživel manjši živalski vrt, torej ni resnična. Hvala za pozornost in nasvidenje v večernih novicah.